Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Ustavno sodišče v sedanji sestavi je svojimi odločitvami pomembno zaznamovalo družbeni in politični prostor. Spomnimo se samo nekaj primerov, preimenovanje Titove ulice, dovolitev parlamentarnih volitev med počitnicami, polno financiranje zasebnega šolstva, različne odločitve o dopustitvi referendumov, različnih pa tudi podobnih vprašanjih, nepremičninski zakon, Patria. Najbolj odmevne odločitve so v javnosti naletele na zelo različne odzive. V praktično leto dni pa se boste zamenjali dve tretjini ustavnih sodnikov. Predsednik ustavnega sodišča, gospod Miroslav Mozetič, je nocoj naš gost, vam poteče mandat že v tem letu, in ustavni sodnici Marti Klampfer. Ampak, če dovolite, gospod Mozetič, bi najprej prosil za en komentar današnje odločitve Haškega sodišča, ki je oprostilo Vojislava Šešlja z argumentom, da tožilstvo obtožb ni dokazalo onkraj razumnega dvoma in ga je zato oprostilo v vseh devetih točkah obtožnice, kar je pravzaprav zelo odmevalo v večjih državah nekdanje Jugoslavije, v Srbiji, Bosni in Hercegovini, pa ne nazadnje tudi na Hrvaškem. Kako komentirate mogoče to današnjo odločitev? Ja, dobro večer. Težko, no, jaz vem, kar vem iz medijev, sem, da je bil oproščen po vseh točkah obtožnice. Zdaj, da je ta razlog, to je povsem normalen razlog, zlasti v tem anglosaksonskem modelu kazenskega sodstva. Skratka, če tožilec ne uspe dokazati, stori krivdo onkraj razumnega dvoma, skratka, da ni nobenega razumnega dvoma, ki bi kazal na nasprotno, potem se takega obtoženca seveda obrusti. Ja, zdaj, sodni senat je pač večinsko razsodil, v večini točke imela nasprotno mnenje italijanska sodnica Flavia Latanzi, da ni obstajala skupinska zločinska pobuda pod vodstvom bivšega srbskega predsednika Slobodana Miloševića, katere cilj je bilo etnično čiščenje nesrbskega prebivalstva iz delov Hrvaške, Bosne in Hercegovine in Vojvodine. Cilj obrambe Srbo in ohranitev Jugoslavije in nezločini, je povedal francoski sodnik Antonetti. In zdaj nekateri so pač šokirani nad tem, da pravzaprav Velika Srbija ni zločinsko dejanje, ampak je to bil politični akt. Da Haško sodišče prvič pravzaprav govori o tem, da je bila ideja Velike Srbije politična in ne zločinska, in po nekateri oceni moralo dati tudi nekatere drugačne poglede na dogovore med srbskim in hrvaškim predsednikom Slobodanom Miloševićem, Franjo Tudžmanom in še nekatere druge dogodke v bivši Jugoslaviji. Ja, mogoče, ampak jaz to res zelo težko komentiram. Prvič, niti nisem specialist za kazensko pravo, še najmanj pa za mednarodno kazensko pravo. Tudi ne poznam teh zadev, jih tudi ne spremljam, da bi jih spremljal strokovno, tako da karkoli na to vprašanje, nimam nobenega komentarja. Dobro, pa gremo na, to je pač današnji dogodek, zato sem pač izkoristil priložnost, ker ste gost današnje oddaje Vroči stol. Če se vrnemo na te, bi rekel, na zamenjave dveh tretjin ustavnih sodnikov, bitka nekako za to, kdo bo ustavni sodnik, se je že začela, najbolj jo je zaznamovala in jo napovedala pravzaprav poslanka SMC-ja, sodnica Murgel. Zdaj, najprej bi vas mogoče, če malo aktualiziramo zadeve, bi najprej vprašal, spremljate pa verjetno ameriške predsedniške volitve, ne? Ja, recimo tako zelo površno. Ne spremljam, torej vem nekaj malega, kaj se dogaja. Zdaj, tam je bil problem zaradi tega, ker je konzervativni vrhovni sodnik Antoni Skala, ki ga,
ki je umrl pred kratkim, ne, in začela se je pravzaprav bitka za to, kdo bo imenovan v med vrhovne sodnike, ne, tam pač ustavnega sodišča v Ameriki nima, ampak imajo 9 vrhovnih sodnikov. In zdaj seveda republikanci že pravijo recimo, da naj Obama ne poskuša imenovati naslednika, ker mu ga senat ne bo potrdil, ne, v bistvu to poznate verjetno to zgodbo. Ja, to zgodbo poznam, ne, seveda en sodnik vrhovnega sodišča je pač umrl, a ne. Zdaj, to vrhovno sodišče ameriško ima tudi določene pristojnosti podobne ustavnemu sodišču našemu. In seveda tam je zdaj, kolikor jaz poznam, predsednik pač predlaga sodnika, ne, potrditi ga mora senat. A ne. Zdaj, seveda, gotovo je odvisno tudi od večine, od dogovorov, od vsega tega, tako. Ampak v Ameriki, kolikor je meni poznano, je to povsem normalna, običajna stvar. Tam se pač ve, kaj je kateri sodnik, kakšno stališče ima, kaj zastopa, ali je konzervativen, ali je bolj liberalen, ali je, bom rekel, po naše sredinski. In pač s tem se ukvarjajo, o tem se pogovarjajo in potem seveda tisti, ki je predlagan, ki dobi tudi potem podporo senata. Zdaj, problem, kolikor vem, je bil, da je tik pred volitvami, skratka predsedniškimi, ne, predsednik počaka. Zdaj, ali mora počakati, ali očitno mu ni treba počakati. Skratka, ja, Obama je rekel, da ne bo čakal. Je bolj da. To stvar samega predsednika. Ne. Obama je rekel, da pač nihče mu ne more vzeti mandata leto dni pred. Tako, torej lahko to naredi, mandat ima, pooblastilo ima in... Je pa res, da v Ameriki so vrhovni sodniki dosmrtno imenovani. Ne? Ja, tako je. Ja. Kaj pravite, recimo, na... na takšen sistem, če bi to pri nas, ali bi to pri nas bilo možno, oziroma če bi se to pri nas predlagalo, da so ustavni sodniki dosmrtno imenovali. Je se kdaj razmišljalo o tem, da bi bili trajni mandati ustavnih sodnikov? Ne, kolikor se je pri nas, kolikor se je razmišljalo samo eventualno podaljšanje recimo mandata. Ne? Zato, ker je 9 let relativno kratek, glede na to, da je treba vsakih 9 let potem znova iskati 9 ustavnih sodnikov. Ampak sicer, za mojo izkušnjo, jaz pravim, da je 9 let kar dovolj. Ne. Zdaj, različne so rešitve. Ne. Recimo se v sosednji Avstriji so tudi ustavni sodniki izvoljeni v trajni mandat. Ne. Skratka, mandat jim poteče, ko dopolnijo 70 let starosti, podobno kot našim rednim sodnikom, sodnikom rednega sodstva. Ne. Amerike, kolikor vem, je pa do smrti, oziroma dokler zmore, če ne odstopi prej. Dobro, zdaj, seveda bomo šla na to vročo temo, ne, imenovanje novih vrhovnih sodnikov, ampak če se ustavimo še pri tej poljski krizi z ustavnim sodiščem, ne, tam je pač nova večina, ki je zmagala na volitva, zakon in pravičnost, ki ima pač absolutno večino v parlamentu, je konec lanskega leta predlagala, da se odločitve oziroma zakoni, ne, razveljavljajo z dvotretinsko večino, ne več z, tako kot pri nas, mislim, oziroma z večino, ne, v ustavnem sodišču, ampak recimo od 15 sodnikov, ne, bi praktično 13 sodnikov moralo glasovati za ali pa proti nekemu zakonu, in kar je naletelo na, bi rekel, na zelo veliko odmevnost, tako na Poljskem kot v tujini, očitno v bistvu ti, bi rekel, te ustavno sodišče ostaja osrednja institucija, v kateri se vrti, čeprav gre za nepolitičen organ. Ja, gotovo. Poglejte, ustavno sodišče je pač tisti organ, ki nadzira oziroma presoja ustavnost zakona, če se tam na ta del spustimo. Ne? In skratka, parlament pa sprejema zakon. Ne? Zdaj, tukaj na Poljskem je res ta sprememba tega zakona v ustavnem sodišču, ki je določil, da se zakoni lahko razveljavijo z dvotretinsko večino, prej se je z navadno večino. Ne. Zdaj, kritike so tako na Poljskem, kot tudi zunaj. Sveto Evrope. Kako mi je poznano, je tudi Beneška komisija, ki je poseben tako organ Sveta Evrope, je tudi izrazil določene pomisleke, ker to dejansko potem
lahko pripelje do tega, da je ustavno sodišče neoperativno. Ne? Ampak jaz, ko sem tisto prebiral, sem zaznal še en problem, samo po sebi verjetno neoperativnost morda ni to veliko vprašanje, pač pa mislim, da je tudi v ustavi Poljske. Vsaj tako sem prebral v tem mnenju, piše, da sprejema odločitve z večino. Ne? Običajno se to razume kot navadno večino. Ne? Tam je razlaga bila, da to pomeni večino, da večina je tudi dvotredinska večina. Ampak pogledajte, pri nas, ko sprejemamo kakšno odločitev z 5-4, ne, z navadno večino, ne, pri nas bi bila dvotredinska večina 6-3, ne, se tudi pri nas dostkrat usuje plas, ne, kakšna odločitev pa je to, da se lahko sprejme z 5-4, z enim glasom več in tudi poslušamo ne sicer od stroke, ampak od določenih medijev ali pa od pisma bralcev, da bi pač moralo biti odločitve, bi moralo sodišče sprejemati soglasno, ker sicer pomeni, da nekaj ne štima, če štiri sodniki mislijo tako, pet pa drugače. Tako da ta problem je verjetno prisoten povsod, zlasti, ko pride morda do nekih nasproti med ustavnim sodiščem pa zakonodajalcem. Ja, zdaj, ta poljski primer je pač zanimiv še nadaljevanju, je poljsko ustavno sodišče to razveljavilo, ne, ampak je seveda vlada pravi, da tega ne bo spoštovala, ker so sodili po starem zakonu, ne po novem, ampak dobro. Ja, to je zdaj njihov problem, ne vem, kako ga bodo rešili. Zdaj, če gremo na Slovenijo, ne, izredno veliko zanimanje in mislim, da je to tudi eden od glavnih političnih dogodkov v prihodnjih mesecih imenovanje novih ustavnih sodnikov. Ne. Zdaj, vi ste včeraj, ko ste pač predstavljali to poročilo o delovanju ustavnega sodišča, rekli, da enostavno da po vaši oceni bi bila najboljša kombinacija trije iz stroke, to se pravi trije sodniki, trije teoretiki, profesori in pa trije praktiki, ne, da bi to bila najboljša, najbolj optimalna sestava ustavnega sodišča. Ne. Mislite, da je možno v bistvu to realizirati glede na zelo velike vložke in zelo velike ambicije, kdo bo ustavni sodnik, ne, naj povem, mogoče gledalci seveda vedo, ne, mandat ustavnega sodnika traja 9 let, ne, kar je zelo dolgo. Ne. Vas je recimo gospod Drnovšek še imenoval. Ne. Predlagal, ja. To se pravi, to je bilo 2007. No. To pomeni, da bojo ustavni sodniki, da bo to ena ključnih političnih bitk v državi v prihodnjih mesecih in prihodnjem letu, če seveda ne pride do kakšnih izrednih dogodkov v državi. Zakaj po vaši oceni je tok pomembna ta bitka za ustavne sodnike, zdaj, v tem, ki se začenja že pravzaprav? Ja, izgleda, da bo. Ne? To pot zelo pomembna. Če se spomnim malo nazaj, tudi pred 9 leti, sicer se toliko veliko ni govorilo, vendar nekateri predlogi predsednika niso šli bodi si prvič, ali pa potem tudi nekateri kandidati, ki niso bili v prvem poskusu izvoljeni, niso niti več želeli kandidirati. Tako da, jaz se bojim na ene stvari in to kaže na to, da poslanci, a ne, če uporabljam širši pojem, morda politika, tako da ne izključim nobenega, ki je, ampak skratka ta parlamentarna politika, tisti, ki imajo moč odločati, si predstavljajo, da je nujno, da postavijo za sodnike take, ki bi bili kooperativni z trenutno sestavo parlamenta, s trenutno večino, recimo. Ne. Mislim pa, da je to narobe. Tudi v preteklosti mislim, da se nikoli ni izkazalo, tudi če se kakšnega sodnika postavlja na eno, na drugo stran, da ta zadeva ne zdrži ravno tako stroge delitve. Ne. Seveda, vsak sodnik ima svojo preteklost, svojo vzgojo, svoj nazor, svetovni, ideološki,
svoje predznanje in skozi to kot oseba in kot oseba tudi potem odloča. Vendar se pa zadeva med devetimi sodniki, ki so vsi podobni, mislim, v tem smislu bi morali biti, a ne, potem te zadeve izostrijo oziroma tudi obrusijo. Ne. In zato jaz mislim, pa tudi nekatere države imajo to, ampak imajo že določeno v aktih, da tudi potem izvolitev oziroma imenovanje poteka tripartitno, ja, da je pa sestavljeno recimo iz treh, to pomeni izrednega sodstva, ki imajo kariero v sodstvu, ki daje določena, seveda specifična, tudi verjetno poglede potem na ustavno pravno vprašanje. Večinoma tu iz vrhovnih sodnikov. Predvsem iz vrhovnih sodnikov, ampak ni nujno recimo. Mm-hmm. Ne? Pač iz izkušenih sodnikov. Ena tretjina iz akademske sfere, ki je bolj teoretična, ki bolj širše recimo ogleda na stvari, a ne? In potem mislim, da je tudi prav, da je ena tretjina pa iz ostalih poklicov, ali so to odvetniki, ali so to pravniki v gospodarstvu, ali so to pravniki v državni upravi. In tako se v bistvu nekako pokrije cel spekter različnih tako izkušenj, pravniških, življenjskih, kot verjetno potem tudi drugih teh stvari, ki so pomembne pri sodnikih. Jaz mislim, če bi tudi brez spremembe ustave ali pa zakona, ne, zdaj, ko se menja v tem obdobju šest sodnikov, se točno ve, katere tri sodnice ostajajo, odkot iz katere sfere prihajajo. In če bi bila politika dovolj modra in kooperativna, bi verjetno lahko vsaj približala se, recimo, da bi bila struktura iz vseh teh različnih sfer. Zdaj, vi ste bili povabljeni, mislim, če se prav spomnim, ustavni sodniki, predsedniku države na pogovor, ali... V tistem obdobju, ko sem jaz, ne. To je, v bistvu, jaz se pogovarjal, Drnovšek se ni pogovarjal, a ne, ko je predsednik, on se ni, je pač za njega se pogovarjati, krat je bila njegova svetovalka za ta vprašanja, zdaj sem pozabil priimek, županja je bila eno obdobje v Mariboru. Potem so nekatere poslanske skupine so tudi poklicale posamezne kandidate na pogovore, ampak ni bilo pa, da bi bilo to formalno organizirano, če je katera skupina želela, je poklicala, kandidat se je odzval, so se pač pogovarjali. Jaz nisem bil v nobene poslanske skupine. Ne, ampak mislim, mislim, da se predsednik posvetuje, mislim, da je povabil na en pogovor zdaj sedanjo sestavo ustavnega sodišča, da bi mu pomagali. Ne. On je zdaj začel razmišljati, verjetno zato, ker najbrž je nekoliko razočaran pri tem postopku za sodnika, kandidata za sodnika za sodišče za človekove pravice v Strasburgu in je povabil bivše ustavne sodnike. Uh-huh. Na tak pogovor, kjer je on svoje, kakor je znano iz medijev, nič več, svoje misli in predstavo in povprašal, kaj oni mislijo, kako bi to zadevo speljali, ali bi določen javni postopek, določene hearinge izpeljali, kako bi iskali pač te kandidate, ampak od tega ne vem, kaj je rezultat tega. Postopek je pa tak, da pač ustavno sodišče sporoči, 6 mesecev pred iztekom mandata mora sporočiti predsedniku države. Predsednik države potem objavi v uradnem listu, da je prosto mesto ustavnega sodnika. Kdor želi, se lahko sam prijavi. Mm-hmm. Predlagajo ga lahko institucije, tudi stranke na vse zadnje. Ampak in ima pa tudi on potem pristojnost, da tudi sam poišče kandidate. Tako da in potem iz tega izbere, kar izbere in predlaga. V preteklosti je potem imel razgovore predsednik oziroma njegov svetovalec z poslanskimi skupinami. Tako da je preverjal, z vidika preverjanja, kateri kandidat bi dobil večino. Ne toliko z vidika tega, kakšna bi bila sestava, da bi bila čim bolj uravnotežena in recimo, da bi bila sestava iz vseh teh treh skupin. Ne. Upajmo, da bo lahko to pot tudi zdaj, to preveril. Recimo, zdaj, en moment je še, ne, predsedniške volitve so tudi 2017. Ne, ampak to je vse pred temi volitvami. Tako da zdajšnji predsednik
Mislim, da je v šali, ne vem, eden od teh sodnikov na njegovem razgovoru mu rekel, da bo pač sedaj naslednja sestava bo njegova sestava. To se pravi, da bo praktično zelo velik pritisk in velika odgovornost predsednika države, tudi če bo kandidiral še pač za naslednji mandat. Enkrat je rekel, da ne bo več kandidiral za predsednika, ampak vsi verjamejo, da se bo potegoval za naslednji predsedniški mandat, verjetno bo nekako moral balansirati med političnimi opcijami v državi, po drugi strani pa seveda vsaj po nekaterih neuradnih informacijah, ne, ga bo parlamentarna večina čakala z njegovimi predlogi in bo utegne imeti zelo velike probleme z kandidati, ki jih bo izbral, če seveda ne bo nekega konsenza znotraj z poslanskimi skupinami ali pa z parlamentarno večino. Ne. A se lahko zgodi recimo to scenarij, da pač, da ne bo, da se bo to do te mere zaostrilo, da enostavno ne bo mogoče imenovati do takrat, ko poteče vam mandat oziroma v letošnjem letu gospe ustavne sodnice Marti Klampfer, da enostavno ne bo mogoče imenovati do tega roka. Kakšne so ti scenarije v bistvu? Ne? Ja, to se lahko zgodi, pa se ne bi zgodilo prvič, a ne? Ne bi se zgodilo prvič. Ne, ker se je to zgodilo tudi pred 9 oziroma 8 leti, ne, če znam, to je tudi nekako daljše obdobje. Prvem delu sem šel jaz, mislim, da se je bilo več predlaganih, potem je v drugem delu šla samo Marta Klampfer in tako naprej. Tako da predvideno je z zakonom, ne, določba, da ustavni sodnik, ki mu poteče mandat, dokler ni na njegovo mesto izvoljen nov sodnik, do takrat mora ta nadaljevati z delom. Ne. To se pravi, se lahko zgodi, da pač če se zgodi, da leto, recimo eden od sodnikov ne ali bo... Ali pa več njih, v bistvu, ne? Mislim, tudi več njih, seveda, ne bo izvoljen nov, torej nov sodnik, nova sodnica, potem tistim sodnikom, ki ne bodo dobili nadomestila, bodo pač morali nadaljevati z mandatom. Ne? Se vam zdi to, mislim, recimo nekako v nekaterih državah imajo tako narejeno, da nikoli ne potečejo mandati, v bistvu vsem, tudi pri nas je tako, v bistvu mandat ne poteče vsem ustavnim sodnikom, ne, ampak leto s dvema, drugo leto trem, ne, to se pravi, to je potem pa še štirim, pa potem kasneje, v bistvu. Ne, ja, tudi te rešitve imajo, ne, nekatere države, ne vse, imajo podobno, recimo spet, če bi vzeli pri nas, bi bilo to zelo enostavno, ampak tudi treba spremeniti ustavo. Ne? Spremeniti ustavo. Ko so prvič volili, bi morali tudi potem žrebati, kateri bo imel, recimo, če bi spet na tri sodnike vsake tri leta, ne, 9 let se izteče, bi morali potem žrebati, kateri 3 sodniki bodo 9 let, kateri 6, kateri pa 3 leta. Ne? In potem bi vsake 3 leta izvolili po enega sodnika, torej 3 sodnike, če bi še rekli, iz 3 različnih sfera, ne, prava, še vsakega svoje. To je rešitev. Ne. Druga rešitev, ki je pa bistveno slabša in imajo zdaj težave tukaj pri naših sosedih na Hrvaškem, tam imajo tako, da če ni izvoljen nov sodnik, stari mora še 6 mesecev opravljati delo, potem pa konec, potem pa ni. Tako da zdaj mislim, da na Hrvaškem manjkajo 3 ali že celo 4. Ja, mislim, da sem ravno, ko sem pač se pripravljal za to, da sem bral, da imajo kar veliko ustavno krizo. Ja, imajo težave, ker pred volitvami parlament ni, zdaj pa spet, pa še ta težava je na Hrvaškem, da imajo, da to je vse v pristojnosti sabora in sabor mora, imenuje sodnike z dvotretjinsko večino. Dvotretjinsko večino je pa običajno tako, da je pač... Zelo težko, v bistvu to pomeni, ne? Da mora opozicija v bistvu sodelovati. Trenutno nema nobena, ne vladajoča, torej tudi vladajoča koalicija nema dvotretjinske večine. Skratka, mora dobiti glasove še strani opozicije in to pomeni dogovor, ampak na vse zadnje bi to moglo biti še boljše, a ne? Sem seveda predpostavlja pa dovolj visok nivo politične kulture, da se potem
parlamentarci zmenijo za kandidate in potem za izvolitev. Pri nas je to seveda bolj enostavno, ker pač je navadna večina dovolj, 46 glasov pomeni izvolitev, ampak se lahko zgodi v bistvu teoretično, da v bistvu do 2017 oziroma do parlamentarnih volitev, ne, da bi tako kot Hrvaška, ne, recimo, ker pač pred volitvami očitno ni bilo mogoče teh sodnikov imenovati, ne, zaradi razmerje v Saboru, da pri nas tudi pride do tega, da enostavno ravno zaradi tega, bi rekel, velikih pričakovanj glede ustavnih sodnikov, ker pač nekateri napovedujejo, da več nikoli več ničesar ne bodo prepustili na ključju pri tem, ne. Da pride do neke krize in da pač ta sestava ali da je do 2017 ali pa do naslednjih parlamentarnih volitev, ali mislite, da vendar le, da bo... Mislim, do krize, v smislu, da bi ustavno sodišče ne moglo delati, ne more prideti, ker imamo, imamo tako določbo, da moramo mi delati, dokler niso izvoljeni novi. Uh-huh. Ali, zdaj, zato je tudi verjetno še, to je moja čisto intimno mnenje, da je še to bolj zainteresirana ta parlamentarna večina, če je moteča ta sestava, da bo pač da bo čim prej nove ustavno sodišče. Torej, ne čim prej, ampak takrat to je potrebno izvolila novo sestavo. Da. To mislite, da ravno zaradi tega, ker pač nekaterim ta sestava ni lahko je kakšen tudi, občutek lahko, imate vi v bistvu, ne, pri tej, mislim, da zadnjič ste na tiskovni konferenci govorili o tem, da se nekateri sklepi ustavnega sodišča enostavno ne spoštujejo, da jih politična večina ni pač pretvorila v spremembe zakona. Ja, določeni indici, ne, če obram to besedo, kažejo na to, a ne, da se pač za določene stvari bodi si čakajo, ker če odločba ustavnega sodišča je zavezujoča, državni zbor jo mora izvršiti, tudi če se z njo ne strinja. Ne. In roki, ko roki potečen, tukaj so roki vsaj za te dve, ki sem jih omenil, pa še za nekatere druge, ampak te dve se mi zdita zelo pomembne. Torej, če lahko sam, katere dve... Financirane osnovne, torej javne šole, javnega programa osnovne šole in pa zakon o visokem šolstvu, ki je že nekaj let, ki je v zamudi, recimo. Jaz spomnim takrat, ko se je to pripravljalo in delalo, je univerza bila zelo zagreta, pa zelo, kdaj bo, pa kako bo, pa kaj bo, ampak zdaj pa očitno ne najdejo skupnega jezika. Ne v večina, ne na vladi, ker niti do parlamenta še ni prišlo, ne na vladi, ne na univerzah očitno. Ne. Tako da ta problem verjetno obstaja in najbrž je iz tega tukaj tak en... Ampak to niso, mislim, so predvsem pri financiranju šolstva je, v bistvu, če rečemo tako, ideološko vprašanje. Ne, v bistvu. Ja, to je gotovo, pri tej osnovni šoli. Ja, ne? Pri osnovni šoli. Tu je pač, nekateri se ne strinjajo enostavno s tem, da imajo pač te zasebne šole, oziroma ki so pač organizirane znotraj cirkve. Ja, menja se cerkvene šole, ne, katoliške šole, ampak niso sam... Res, da je pravzaprav samo ena je osnovna šola, ki ima javni program, ki je znotraj katoliške cerkve. In ni bila 100% financirana. Ni bila 100% financirana, ker zakon je pač takrat, ki je bil sprejet, kar je bilo prej do takrat ustanovljenih šol, je pusto 100% financiral, tem naprej pa 85% financiranje javnega programa. Še vedno treba vedeti, da ne gre za ne za prostore, ne za investicije, ne za dodatne programe. Gre za samo ampak javni za program. Tisto, kar je obvezno po ustavi, da mora v bistvu osnovnošolska izobraževanje je obvezno, javni program določa država in pravi, financira se z javnih sredstev. In stališče ustavnega sodišča je bilo, da je iz tega razloga, pa če se ne sme delati razlike, ne glede na to, ali se nekdo izobražuje osnovnošolsko v zasebni šoli ali pa
ali pa v javni šoli. Kaj pa, druga stvar je pa financiranje visokega šolstva, oziroma zakon o visokem šolstvu? Ja, zakon o visokem šolstvu, glavni problem je bil v tem, ampak to je že toliko staro, da niti ne poznam več podrobnosti, ampak glavni problem je tudi tam bil financiranje in to, da zakon ni, v tistem obdobju je bilo tudi ogromno število izrednega študija. Zdaj je to precej odpadlo. Ni bilo dovolj razdeljeno, kaj je tisto, kar je tisti javni del, kar je tisti, in kar se tudi financira iz javnih sredstev in kje se pa začne potem tisto, kar lahko univerze, fakultete pač delajo, bodi se preko izrednega študija, ki je bil plačan, bodi se preko nekih drugih stvari, ki so jih izvajali. Ampak tisti del programa, ki je bil pa kot javni program, to je prvo, kar je. Drugo pa, drugo stališče je pa bilo to, da je zakon imel premalo opredeljeno, kako se pa financira visoko šolstvo, zlasti z vidika avtonomije visokega šolstva in da je bilo prepuščeno vladi, da je z uredbami to urejala. In tukaj smo pač rekli, to ne sme biti, ustava jasno pravi, financiranje visokega šolstva mora biti urejeno z zakonom. Dobro, jaz predlagam, da pogledamo oglase pa nadaljujemo takoj po oglasih. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Gost nocojšnje oddaje je predsednik Ustavnega sodišča, gospod Miroslav Mozetič. Zdaj, ena od teh najbolj, bi rekel, vse tisti, ki imajo neke zgodovine, je ta sodba okrog volivnega sistema. Ne? Ta sodba Ustavnega sodišča ni bila takrat izvršena, ampak se potem, mislim, da spreminjalo ustavo. Tista zgodba je bila v bistvu povezana z referendumi, ne? Ja. Pa več referendumov, pa precej zapletena zgodba. Ampak na koncu nekako je Ustavno sodišče že odločilo, ne? Da je na referendumu zmagal tisti predlog, ki je imel večinski volivni sistem. In bi bilo pač potem treba to zakon sprejeti v večinsko volivnost. Tega spomnim, jaz sem takrat bil v bistvu v državnem zboru poslanec in tudi sam sem pač poskušal in smo iskali neke rešitve, ker enostavno, mislim, smo kar nekajkrat glasovali in nikoli ni bilo večine potrebno. Bilo večine. Ker je tudi dvotretinska večina, mislim, da je bila. Za volivni sistem je dvotretinska večina. Ja. Potem, mislim, da že, ko sem jaz odšel od tam, so pa našli rešitev, da so spremenili ustavo. In v ustavo zapisali, da je proporcionalni sistem z poudarkom, ali točno, ko že piše, ja. Na Donto, zdaj se nam spomnil formulacijo. Donto sistema. Notri so poudarki, ki kažejo tudi na to, da volivci odločajo. A ja, preferenčni glas, bistvo, ne? Mislim, bistvo iz tega ven je, bodi si preferenčni glas, ali pa kaj podobnega, kar bi bilo na to, da dejansko volivci izvolijo poslance, ne pa... Oziroma, da imajo večji vpliv na izvolitev poslancev. Tako, da imajo večji vpliv, ja. Z večjim vplivom volivcev na izvolitev. Tako. Zdaj, se vam zdi, mislim, ne vem, verjetno lahko, ker ne verjamem, da bo volivni sistem prišel zdaj pred ustavne sodnike, ampak vse je možno, seveda, ne. Se vam zdi, da je problem Slovenije v volivnem sistemu, če vas vprašam, v tem večinskem volivnem sistemu, oziroma v teh koalicijah širokih, ki pač seveda zahtevajo poseben način vladanja, ne, glede na to, da pač imate tudi parlamentarne izkušnje, ne, na zadnjih. Ja, ne vem, že dolgo se niti ne ukvarjam, pa niti razmišljam o tem, ampak tako proporcionalni sistem, ki bi morda malenkost bil spremenjen, ampak se pravi, tako proporcionalni sistem kot večinski imate svoje pluse in pač svoje minuse. Ne. Seveda pri proporcionalnem sistemu se volijo liste, ne, ja. Ne posameznega poslanca, ampak bodi si z preferenčnim glasom, bistvo je moj. Preferenčnim glasom, bodi si recimo pri nas z ukinitvijo volivnih okrajev, ja, samo list, ja, po volivnih enotah plus preferenčni glas, bi najbrž prišli do tega, da bi imeli volivci večji, bistveno večji vpliv in da bi tudi še vedno pa bi nekak sestava parlamenta odražala tisto voljo volivcev. To se bolj odraža ta proporc, ki pride na volitva. Ker večinski volivni sistem
pa tudi če je dvokrožni, ne, pripelje pač načeloma dve večji stranki. Zdaj vidimo, da v Angliji tudi kakšno manjšo, ampak ponovadi so tiste nepomembne. Skratka, dve stranki, seveda ena ima večino, potem je lažje vladati in vse te zadeve. Tako da večinski sistem pripelje do stabilnejše vlade, do močnejše vlade. Je pa res, da tisti, ki ne dobi večine, izgubi vse. Skratka, izpadejo tudi malo. To pa vsaj ena od teh največjih negativnosti večinskega sistema. Ali zdaj, ali bi to ob tej polarizaciji slovenski bilo boljše ali slabše, je težko. Pa naj politologi in tisti, ki se s tem ukvarjajo, razmislijo in sociologi, pa še morda še kdo. Vi ste včeraj predstavili odlično poročilo o delu Ustavnega sodišča, pa me zanima, katera je bila najtežja odločitev v tem mandatu? V tem letu? Ja. Mislite, letu? Ali... V tem letu ali pa recimo... Ja. Pa, a je to bila v bistvu zadeva Patria? No, v lanskem letu je gotovo bila to, se smo začeli že pred lanskem, na koncu leta, je gotovo bila to ena najtežjih odločitev. Ne? Niti tako lahka ni bila prva referendumska lansko leto, to je bil ta zakon o družinskih razmerih. Drugače, ja, za nazaj se pa težko spomnim. Vsako leto pride vsaj ena taka malo bolj zahtevna. Največkrat so zahtevna tudi tiste, ki morda niso toliko strokovno zahtevne, pravno. Ta Patria je bila tudi pravno precej zahtevna, ampak tiste, ki je politika zelo zainteresirana. To se pravi... Potem, ker so tudi politično zelo občutljivo. To so bile več ali manj skoraj vse referendumske v preteklosti, tudi recimo v zvezi z volitvami, tudi Titova cesta recimo je bila ena takih zelo, tako da je kar... Ampak, zdaj, če dovolite, ne, vas bom pri tej, ne bomo šla v bistvu analizirati vseh pravnih dilem, ki so se v tem pojavile, ampak zdi se, ne, da je tu Ustavno sodišče pri tej, če postiva, pač, da je šlo za vodjo opozicije in za te, da je Ustavno sodišče nekako, bi rekel, presekalo situacijo v slovenskem sodstvu s to odločitvijo, ne, da pač se mi zdi, da so sodniki in pa sodišča dost bolj previdni, bom rekel, pri sojanju ali pa da dost bolj, da je to bilo revolucionarno odločitev v Ustavnega sodišča, ki je pomembno vplivala na celotno sodstvo in na prakso sodišč. Mislim, ne vem, kaj vi pravite na to. Ja, zgleda, da je po te odložbi... Da ste enostavno presekali na neki točki. Zgleda se po te odložbi, zlasti na Vrhovnem sodišču, ko gre za... ki tudi bi moralo in mora, ki je ono tisto prvo, ki mora poenotiti prakso in postavljati kriterije, normative, pravne, tam, kjer se jih določa, kjer jih sodstvo določa, da so začeli bolj previdno in bolj pozorno te zadeve gledati. Ampak tam je šlo prvenstveno, kar je v naši pristojnosti, za to zelo strogo, lahko rečemo strogo, ampak to mislim, da je tudi edino prav, spoštovanje načela zakonitosti. Skratka, že sam zakon mora biti precizen, ampak potem tudi sama obtožba, obtožni akt, mora jasno povedati, navesti vse znake kaznivega dejanja in potem sama sodba. In seveda drugo je pol dokazovanje, pa... In ta indična sodba, ne, v bistvu ni bila zaprta, mislim, če zdaj... Problem dokazovanja. Dokazovanja. Ne? Pri indični sodbi je skratka, ni neposrednih dokazov. Ne? To so ampak zato mora biti toliko bolj, bistvo, toliko primeru, bolj trdna in ampak, ne sme dopuščati dobenega. To drži, ampak to je vprašanje potem dokazanosti. Ne? Ali so dokazi zadostni. Ne? Ampak pri Patrii je pa šlo osnovno to, in kar gre še
tudi pri nekaterih poznejših, ko sem spremljal, ki jih je Vrhovno sodišče razveljavilo, je šlo to, da ni bilo spoštovano načelo zakonitosti. Skratka, da sodba, izrek in same sodbe, smo rekli, ni bilo jasno, že, ali pa celo iz obtožnega akta, ni bilo jasno razvidno, kateri znaki, katera so tista dejanja, ki so znaki kaznivega dejanja, so očitani in ti morajo biti dokazani. Skratka, mora biti od vsega začetka jasno, tisti, ki je obtožen, mora točno vedeti, kaj se mu očita, kaj je tisto, kar je kaznivo in samo to, in to mora biti razvidno. Ne more to nekako izhajati potem iz samega postopka, pa iz dokazov sklepati nekaj nazaj. Ne. Tako da, v javnosti se veliko govorilo, seveda, ker to je, bi bila indična sodba, seveda, zato, ker ni bilo neposrednih dokazov. Ja. In pri teh dejanjih verjetno je zelo, razen če so prisluškovanja ali pa te metode, najbrž zelo težko, ali pa potem, če se pač ujame nekoga na samem delu, je večinoma so posredni dokazi. Ampak ti dokazi morajo pač kazati drug z drugim povezani, za sklenjen krok, pravijo. Ne? Skratka, da ne dopuščajo dvoma. Ne? In tu ste, a so bili veliki pritiski na ustavno sodišče, na vas, na ostale sodnike, so recimo se potožili kaj pri vas, da jih poskuša, da se pritiska na njih, da jih poskuša pač nekdo prepričati v takšno ali drugačno odločitev? Jaz za sebe lahko rečem, da pritiska v smislu neposrednega ali telefona ali pogovorov, ne. Noben od kolegov ali pa grožnje, recimo, ne, v bistvu. Noben od kolegov, kolegic se bili pritožili, da bi take pritiske. Bili so posredni, javni, ne, bistvu, preko medija, preko nastopov, preko očitkov, recimo, ne, takih, če ne boste, ne vem, podobnih, kot jih je imel, ne vem, no, ne tako grobih, a ne, kot jih je imel Sešelj, ne. Mislim, v tem smislu, pač, da se poskuša bodi diskreditirati, ne, posameznega sodnika, sodnico, da, ali pa nekako poskušati povedati, kako ne bi se odločil. Tega je bilo pa veliko, ne, pa to na mene in tudi na kolegice. To mislim, hočete reči, ni bilo osebno, ampak je bilo v bistvu tudi seveda so bile kritike na račun sodnikov posameznih, ampak ni bilo nekih grožnj ali pa tega, v bistvu tega. Da bi jaz vedel, ne. Tudi noben mi ni tega rekel, tako da jaz, ne vem pa, ampak mene ne, pa kar se jaz pogovarjal, kar smo se pogovarjali, ne, vsi smo se sam, bom rekel, razburjali na nek način na določene te javne pritiske preko medijev, preko raznih izjav in tega. Ampak recimo, zdaj seveda so nekateri pričakovali, zdaj, če bom zelo grobo rekel, da bo ustavno sodišče obračunalo z vodjem opozicije Janezom Janšo in da bo potrdilo te sodbe in da se ga enostavno eliminira iz politične scene, ne nazadnje bil v zaporu, ne. Vi ste odločali tudi o mandatu njegovem, ne. In tu pričakovanja nekaterih niso bila izpolnjena, očitno, ne, bistveno. Ja, verjetno je pri večini naših odločitev, ali pa vsaj pri takih, ki so zelo zanimive, ja, bodi si za javnost, bodi si za politiko, so pričakovanja najbrž različna, ne. In najbrž potem eni zadovoljni, drugi nezadovoljni, ne. Ampak to je verjetno pri sojenju povsem vedno tako, v bistvu. Normalno, ne. Skratka, ker bodi sta dve stranki ali pa dve poziciji, ki pač v tem primeru seveda, ker je šlo za politika in pomembnega politika, je potem tudi politika se tukaj vklapila. Ampak to za nas ni igralo vloge, ne. Kar je igralo vloge kot nekoga, ki je politik, ki je poslanec, je samo v tistem delu, ko je šlo za vprašanje poslanskega mandata, odzem poslanskega mandata. Ne. Tu je zdaj spremenjen zakon, ne, v bistvu. Zdaj, če bi se ponovila ta situacija, se ne more več ponoviti. Ne vem, če so spremenili zakon, ne vem, ali so ga ali ga niso, mislim, da je bilo samo govora. Aha. Morali bi ga pa že davno spremeniti, pa urediti tudi neizvoljivost, kar pomeni, da sploh nekateri iz nekaterih funkcij ne smejo kandidirati. Morajo najprej odstopiti iz funkcije, potem
bodi si to, da je neizvoljiv tudi tisti, ki je morda že kaznovan za določeno. Več kot 6 mesecev. Ja, ne vem, se pravi, tukaj je vedno za kakšna kazniva dejanja. Tukaj ni tako čista zadeva. In tudi praksa je različna po svetu, ne? Bistvo, ne? Mislim, prakse so različne. Da lahko kandidirajo v ali iz... Ja, zdaj jaz ne poznam dosti te prakse, ampak problem je, da v bistvu bi to bilo lahko tudi vprašljivo, ne, z vidika volilne pravice, ali je zdaj že vsaka obsodba za dost za odvzem volilne pravice. To je praktično neke vrste bi bila potem to posledica obsodbe, ne, odvzem državljanske pravice, volilne pravice, ne. To pa ni tako... Enostavno zadeva in to je grob, velik, največji poseg. Kot poseg in bi moral biti zelo, zelo precizno opredeljena, ne, zelo natančno in sorazmernost upoštevati in vse te zadeve. Ampak zanimivo je, ne, da je vseh osem sodnikov praktično enotno glasovalo, ne, kljub temu, da bi lahko zaradi, bi rekel, to, kar ste rekli, svetovno nazorske opredelitve in pač, če hočete, politične opredelitve, bi pričakovali, da bodo nekateri drugače glasovali. Verjetno so bila pričakovanja, da bodo nekateri ustavni sodniki drugače pričakovali. Očitno ste se bolj sfokusirali zgolj na pravo in pustili vse ostalo. In s tem, v bistvu, bi rekel, zelo, zelo bistvu zaznamovali, bom vprašal direktno, ali so bile iz tujine, ali je to tudi posledica nekih kritik na pravosodje iz tujine, ker imate vendarle več teh stikov z tujimi ustavnimi sodišči in z Evropskim sodiščem? Ne, mi kar bi vplivalo, ampak to vpliva z vidika prakse, ki je tudi kar precej ostra, recimo, ne, z vidika teh načel zakonitosti, spoštovanja vrsta pravic, ki so znotraj pa fair postopka, je pač iz sodišča človekove pravice. Če pa, ki nas te odložbe nas zavezujejo, posebno enako kot naše domače odložbe. Tako da drugih takih zadev ni bilo. Ne. Ampak sem mislim ravno to, ne, sej, to je ena od tistih odločitev, kjer smo uspeli na strokovnem planu delati. Ne. In zato je bilo 8, torej 9, vsi, oziroma eden je bil izločen. Ja. Skratka, bili smo soglasni, kar spet kaže, zdaj tisti, ki nas hočejo predalčkati levo, desno, bi nas zaradi te odložbe popredalčkali, da smo, ne vem, čigavi. Ne, ja, se je bilo strani, predvsem združene levice. In... Ampak smo bili vsi, torej, ne. Drugič pa nismo vsi, ampak recimo kar nekaj teh zelo pomembnih odložb smo soglasno sprejeli. Pri določenih pač ne uspemo sestaviti vseh glasov, ne, ampak to ne pomeni, da je odločitev za to povsem ideološka. Ne. Ampak je pa, koliko je, če vas vprašam, se verjetno je zelo težko govoriti o tem, ampak koliko vpliva ta svetovno-nazorska ideološka opredelitev, koliko je vplivala na ta mandat ustavnih sodnikov? Ja, jaz mislim, da na vsakega toliko, kar pač vpliva na to, da vsak odloča po svoji vesti tudi, ne? Tako kot je naša prisega. In izhaja pri vseh teh odločitvah, pri razlagah ustave, moramo vedeti, da ustava je praktično postavila samo neka načela, ni tako kot zakon eksaktno določeno in iz teh načel se lahko razvija in šele upostavlja, kaj pomeni neka pravica, ampak to ni nič, to ni naša posebnost, to je recimo Evropsko sodišče človekove pravice, ko razlaga konvencijo povsem, vemo, da iz ene besede je v 20-ih, 30-ih letih nastala cela paleta lahko nekih pravic, ki se vežejo recimo na eno besedo. Ne. In to je tisto, kar potem pač vpliva. Ne. Torej, moja osebnost, osebnost kolegice, osebnost kolega, 9 osebnosti z različnimi izkušnjami, z različnimi... To vpliva, to je nesporno. Ne. Ampak vse potem pa je v dogovor, v diskusiji, največkrat pride do soglasja, včasih pač ne pride, ker pride tudi lahko do različnega
različne razlage. Pač nekdo si razlaga določeno zadevo tako, drugi drugače. Tako da tukaj pa, ni tako. Ampak ne ideološko, recimo, v tem smislu, pa politično. Pa ampak zdaj, pravno, je, vprašanje kot, kot ja, pravno. Ja, seveda, mislim, povete, ustava interpretacijo. Je zelo, ustava je zelo odprt tekst. Ne? Zato tudi Amerika ima kratko ustavo in že ne vem, 200 in nekaj leta. Ne? In je v bistvu vrhovno sodišče praktično. Ja, se, to je zanimivo. Določa tisto, kaj je ustava. Ne? Tako, ne, preko sva govorila o, o tem sodniku ameriškem, ki je, ki je Antoni Scalia, je, on je zelo bistvo striktno, striktno bral ustavo, ne, bistvo, in, in je bil zelo, bi rekel, zagovarjal je nošenje orožja, bil proti splavo in te zadeve. Zdaj, te vprašanja se, seveda taka vprašanja se pred naše sodnike zdaj vsaj v tem mandatu niso, niso postavili vprašanje, mislim, te klasična, bi rekel, vprašanje razen seveda pravice, pravice istospolnih in pa recimo, če gremo ena taka, je, Tito, je, je preimenovanje Titove ulice, no, v bistvu, ne. To so zelo ideološko vprašanje. Ja, ta, ta sodnik Scalia, ne, je bil tradicionalist oziroma še en drugačen izraz. Ja, on je skratka ustrajal na tem, da je treba ustavo brati predvsem iz ja, teksta. Ne? Ja, iz teksta. Tekstualista. Ne? Tako, tako. In da je zelo malo prostora za, za up to date, ne? Ja. Širiti nekak vsebino ustave glede na, na današnje stanje. Ne? Dočem v Evropi je v glavnem to nekak preseženo, predvsem zaradi Evropskega sodišča človekovih pravic, ki striktno razlaga Evropsko konvencijo široko. Ne? In tudi, tudi tako, da jo prilagaja potrebam in tudi to, kar se dogaja v, v državah članic sveta, sveta Evrope. Nekak približno podobno tudi, tudi naše ustavno sodišče, sodišče razlaga. Ne? Tako da seveda tam, kjer je to mogoče, ne? Tam, kjer, kjer, ampak ustava, si po, sem že povedal, ustava je zelo zelo odprt tekst, ne, in dopušča razvoj ustave, razvoj vsebine ustave tudi z interpretacijo. Mislim, bodi si zakonodajalca že, ne, v prvi vrsti že zakonodajalca, ker on pač opredeljuje potem posamične pravice, ki izhajajo iz ustave, jih razdeljuje, bodi si tudi, tudi, tudi ustavnega sodišča, ki prvenstveno naj bi postavljalo spodno, spodno mejo. Ne. Skratka, zakonodajalc gre lahko da tudi več pravic, tudi tiste pravice, ki, ki neposredno ne izhaja iz ustave, ne sme pa iti pod nek nivo, razumem, najnižji nivo, ki ga nekako pa čuva ustavno sodišče. Ste pa pri tem, v bistvu interpretacije ustave, mislim, kje so po vašem najbolj nevralgične točke, oziroma kje bi bilo treba ustavo spremeniti po vašem, na kjeri točka, v bistvu? Če, mislim, ne, če? Mislim, da na tem kjer delu, imeli največ ki, problemov, ki je nas zadeva, ne, s katerim se mi največ ukvarjamo, to je to poglavje, uvodno poglavje pa poglavje o človekovih pravicah, mislim, da tukaj nekaj je za spreminjati. Tukaj ta katalog teh pravic je mislim, kar širok, modern, potem seveda vse mednarodne konvencije, mednarodni inštrumenti, ki so ratificirani in veljajo v Sloveniji in urejajo tudi področje človekovih pravic, jih pač mi upoštevamo, se uporabljajo. Tako da tukaj ta, ta del, pa seveda tudi prakso je, bistvo, dokaj, dokaj... je zelo, dokaj široko. Verjetno je pa to, kar se govori, a ne, tudi že, že več let, je na področju imenovanja vlade, razmerje parlament, vlada, tudi mora določene pristojnosti, bi bilo boljš, morda bi bilo kaj več ustave, tako da se bi parlament preveč tudi izvršilnih pristojnosti na se ne vleku, pa kakšne zadeve, ampak to v tem drugem delu ustave, na, ki je bolj ureja državno ureditev, ureja državno ne pa, ne pa področje človekovih pravic, pravic. Kar smo mi želeli v povezavi z ustavnim sodiščem, je samo to, da bi v ustavo po možnosti celo skrčili male pristojnosti ustavnega sodišča, ker mislim, da so preširoke, in da bi dali možnost, da bi ustavno sodišče nekako samo izbiralo primere, ki jih bo obravnavalo.
in samo tiste potem obravnavalo, vseh ostalih pa enostavno ne bi obravnavalo. Tako da, ker ta obremenitev, čeprav se v zadnjih letih majčkeno niža, je še vedno absolutno previsoka. Ko se mi pogovarjamo razen z nekaterimi sodišči nad našem bivšem, bivše države, ampak z drugimi ustavnimi sodišči imajo ta pripade pritok, bistveno nižje. Bistveno nižje. Pri nas je bistvo... Imajo seveda tudi pristojnosti manjše, a ne? Ampak ravno... Mislite, da je tudi tisoč približno ne, zadev, ne, če sem si prav zapomnil, ne, tisoč... Nekaj, čez tisoč, ampak približno tisoč je ustavnih pritožb, se denem tudi največ dela dajo. Vsi tukaj, zlasti z področja ustavnih pritožb, je nekako to, ker mi seveda jih tisoč damo skozi, ne, ampak ogromno zadev je takih, ki so povsem nepomembne. Ne. In zato zdaj tudi že brez tega skušamo res poiskati, najdeti tiste, ki Kjer je lahko nekaj soka. Ne? Tako, zato tudi v zadnjih letih nekako se nam povečuje, tudi zaradi tega, da več ustavnih pritožb sprejmemo in tudi več uspešnih. Ne? In se ta odstotek nekako vsako leto povečuje. Koliko je uspešnost recimo teh ustavnih pritožb? V lanskem letu je bila nekaj čez 3%, dobro, 3%, letos se pa še enkrat več. To pomeni tisti, ki so uspele, ki smo mi razveljavili sodbo nižjih sodišč. Ne? To je bilo 3% teh? Lani. Lani. Pred lanskem. V letu 15 je bilo pa 7, skoro 8%. Skoraj 7% od tistih, ki smo jih rešili. Ne? Rešili smo jih blizu tisoč, približno 7% je bilo v bistvu razveljavljenih ali sodišč razveljavljenih. Ne? V glavnem bodisi vrhovnega ali pa višjega sodišča. Pa recimo pri teh večjih odmevnih zadevah se zgodi, da tako dolgo časa vemo, da lahko senat zaseda, pa ne spremljajo, vse smo spremljali te stvari, ne? Se dogaja, da pač poskušate na vsak način tudi na večjih sejah nekako priti do rešitve in se uskladiti, če pač so različna mnenja na začetku. Ne? Kako to zgleda? Ja. V bistvu samo, mislim, tisti sam del, ki ni viden javnosti oziroma ki ga javnost ne pozna. Sam postopek, če grem zdaj na te abstraktne, ko je presoja zakona. Recimo, no, če vzamemo, to je zakon v presoji, zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju, ki ga res imamo že, mislim, da je konc leta 13. Ja, če za gledalce, če povema, sam to je pač, prej si lahko, tudi če si bil brezposeln, plačeval pokojninsko zavarovanje, ne, potem 2013 pa si več ne moreš. Še vedno lahko, sam posledice so, oziroma učinek tega plačevanja. Ne gre več za leta, se ne štejejo več. Malce bolj komplicirano, no, ker zdaj smo uvedli tale polno pokojnino, ko so izpolnjeni pogoji, pa to predčasno. Ne. Zdaj, nekdo, ki je dopolnil že 40 let zavarovalne dobe, brez nakupa je, ne? To je to, ne? Skratka, ne vem točno koliko let, no, je lahko, gre normalno s polno pokojnino brez odbitka. Gre pa lahko tudi tisti, ki ima 40 let, pa je 3 leta kupil, recimo, pa 4, ne? Ampak se tista 3 leta, oziroma tisto, kar je kupil, ne? Se ne upošteva pri izračunu pokojnine. Aha, pomeni, razumem, ja. To je tako imenovana predčasna pokojnina, je manjša. Če pa nekdo ima 40 let plačane dobe, pa še 5 let kupljene, bo dobil pa na konc za 45 let. Ne? No in zdaj problem je to v tem tukaj, da to je zakon dopuščal, tudi preteklost in celo tako, da je tem ljudem bilo rečeno, sej, vi ste zdaj brezposelni. Ampak si plačujte si. Mislim. Plačujte in bo se v to štelo v delovno dobo. Skratka, to bo enako, kot če bi bili zaposleni in bi bilo plačevanje. Verjetno so bili ti prispevki relativno nizki, ampak skratka, to je problem verjetno zakonodajalca. Ne? Zdaj, sprememba zakona je pač to odrezala. Za nekatere najbolj občutljive je dopustila in se to upošteva, za nekatere se pa ne upošteva. Zdaj je pač to, pred nas je ta... To je še na mizi, v bistvu ustavnega sodišča. To je na mizi. No in to smo imeli že, mislim, da 4-krat. Ne? Zato, ker se seveda, postopek je pa tak, da vsak spis dobi na začetku en sodnik, ki postane sodnik poročevalec, po vrstnem redu pač, kakor imamo določeno.
in pa en svetovalec. In potem pripravi, sodnik pripravi poročilo, pripravi osnutek odločbe in pride na nas, torej razdelimo en teden pred sejo vsem sodnikom in potem začnemo na seji z razpravo. A ne? In seveda vsak pove svoje mnenje, potem je razprava, debata še naprej in če ne pridemo do pri taki zahtevni zadevi, težko pridemo na eni seji, na prvi razpravi, potem še druga, lahko se poskuša še kakšno drugo varianto, drug način, tako da, da se z upanjem, da bi na konc prišli čim z večjim soglasjem, skratka, da ne bi bilo samo 5-4, ampak če pa in potem je treba videti, katera v takih primerih pride tudi dve rešitve, a ne, dve varianti, skratka ena tako, druga drugače. Katera je boljša, oziroma dobiti, ja, katera je boljša, oziroma katera lahko, katera je lahko dobi večino, ne, večino glasov, a ne, in zato to potem tudi traja in je to morda nerazumljivo. Ampak je treba vedeti, poreče, jo, že toliko časa to delajo, ampak seveda mi ne delamo samo eno zadevo. Ne? Ja. Delamo še druge zadeve in potem mi se gre dol, potem se spet tole vrti pri svetovalcu, pri sodniku poročevalcu, da ona dva nekako pride ta spet do novega osnutka in da pride spet na sejo. Dobro, jaz bi predlagal, da na tej točki pogledamo oglase, naredimo kratko pauzo pa nadaljujemo takoj po oglasih. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, govorila sva o teh odmevnih odločitvah, tudi v primeru Patria. Zdaj, kako so pa, recimo, poznamo te javne odzive in seveda različnih strani in komentarje, ne? Ampak kako je pa znotraj, bi rekel, sodnega sistema bila zadeva sprejeta, ne? Kar se tiče Vrhovnega sodišča ali pa ostalih inštanc. Ne? V bistvu, nekateri so zahtevali odstope zaradi tega, drugi so govorili, da pač Vrhovno sodišče, mislim, da je v odgovoru reklo, sej bi lahko Ustavno sodišče tudi dokončno odločilo, pa ni, ne? Je vrlo na prvo stopnjo in vemo, da zdaj teče postopki ali okrog pritožbe zaradi zastaranja in te zadeve. Ne. Kako je pa v bistvu sodstvo samo, verjetno ste se srečujete doskrat in se tudi pogovarjate o teh odločitvah? Niti ne. Ne. Niti ne. Pač, so bili zelo, v bistvu bi rekel, jezni, užaljeni, je tudi v bistvu človeški faktor. Verjetno je malček tako človeško, ne, da ali ni prijetno, če neko sodišče, ki ima pristojnost nad teboj, ampak tako pač je, ne, se je morali biti navajeni, se je v rednem sodstvu, zlasti če gremo na kazensko, imajo tri stopnje, ne, skratka, da res pa, da je Vrhovno sodišče tam zadnje sodišče in da običajno je potem ono, ki je vsaj pri kazenskih, pa ne nujno, ne, lahko tudi nižja, je pred našim sodiščem. Različno sprejemajo. Zdaj, tukaj so imeli pač tudi neka svoja stališča, neke svoje komentarje so pisali, ampak poskušali so tudi nekoliko zmanjšati ali pa nekako obrniti, da smo mi govorili o dokaznih standardih in podobno, da smo višali dokazne standarde. Ampak tudi, če se je pogledalo določene strokovne odzive, je bilo jasno povedano, da to so standardi, ki so bili, nič novega nismo povedali, samo bolj jasno in precizno in postavili neke zahteve. Mislim pa, da je potem, ko se je to pač umirilo, je nekako imam občutek, da je zdaj Vrhovno sodišče bolj ne bom rekel previdno, ampak da zelo precizno gleda tudi te zadeve, recimo z vidika zakonitosti. Ono tudi sicer z vidika dokazov in tega. Ne. Kako pa? Zdaj drugo, ja, celo po odstopih, ja, to so pač naše politika, bom rekel, to je bolj stara politična kultura, verjetno, ki je kakršna je, ne? Da se potem zahteva takoj odstope in gor in dol. Tako da, ampak jaz to mislim, da bi bilo bolj, da se bi politika čim manj upletala v te zadeve. Kako pa ocenil, mislim, zdaj sodstvo
je se v javnosti ima zelo malo zaupanja. Kako ocenjujete vi stanje sodstva oziroma katere stvari bi bilo treba spremeniti sodstva? Je to odgovornost sodnikov, odgovornost tožilcev? Ali mislim osebno, materialna odgovornost v bistvu tudi za te? Ja, se te odgovornosti so, ne, zdaj, koliko se izvajajo, ne. In tudi trajni mandat, ki ga imajo, ne pomeni, da niso, da jih ni možno razrešiti, ne. Pač tam so določeni postopki, ocenjevanje, sodni svet, personalni svet, tako da te zadeve. Zdaj, drugo vprašanje je, ali res dobro funkcionira to, ne. Mhm. Pač verjetno smo, tudi to, da je majhna dežela, je tudi določen problem tega. Ampak to je tudi jaz se spomnim tudi znotraj državne uprave, ko so bila ocenjevanja, je bilo vedno hudo, ne. Vsi smo bili enako dobri, a ne. In vsi smo bili najboljši. Tako da se bojim, da je verjetno tudi sodstvo. Ampak jaz nisem bil znotraj sodstva, tako da bi kolegi, ki so iz sodstva prišli lažje in mrzkačno stvar tudi dobro vejo in bi vedeli več. Zdaj, če grem sam iz vidika tistega, kar do nas pride, ne, če sem to vzamem, bi lahko rekli, da čeprav, ok, vsaka kršitev, če govorimo, ker mi se ukvarjamo samo kršitev človeka in pravic ustave, je huda, ne. Ampak statistično spet, seveda statistika je statistika, ne. Ni, glede na to, koliko primerov ima redno sodstvo, ne, ni tako veliko, recimo, zadev pred našim sodiščem in tudi, recimo, od, recimo, 1000 obravnavanih jih je v preteklih letih koliko 3-4%, v lanskem letu 15, recimo 7%. Ampak verjetno bolj zaradi tega, ker smo res uspeli nekako izbirati ven. Ker imate, v bistvu, senati že prej odločajo o tem, ali bojo sprejeli neko zadevo ali ne. To so različni trije senati, mislim. Je pa videti, da so določene napake, da doskrat sodišča inštančna, čeprav po moje tudi vidijo, da je napaka storjena na prvi stopni, da nekako poskušajo tudi pokrivati. Tako da verjetno je, no, to, kar drugi pravijo, tudi določenih strokovnih krogov, da je del tudi problem verjetno strokovnosti, zlasti na nižjih, na višjih sodiščih, vrhovno gotovo ne, izkušenosti, ne, preteklosti je precej novih sodnikov prišlo, verjetno je tudi to posledica, tudi en vzrok, da je toliko mladih, ne, mislim, mladih po stažu. Morda se tudi ne upajo tako soditi, kot eni pravijo, da se preveč ukvarjajo z ZKP pravijo, ne, pozdravi kmečki pameti, tudi v bistvu, ne. Ja, tudi, čeprav zdaj tukaj pripravo je včasih malo nerodno, ne, zato ker zdrava kmečka pamet, torej tudi zakon že dostkrat je skregan zdravo kmečko pamet, tako vam rekel. In potem je verjetno tudi težko najdeti pravo rešitev. Ne. Tako da, ampak se pravim, jaz še enkrat povem, jaz sodstva znotraj ne poznam, ker nisem bil in bi težko sodil. Je pa verjetno se tudi tam, sej, na vse zadnje sodniki smo izvoljeni iz ljudi, a ne. Prišli smo večina, zdaj morda še iz kakšne druge pravne, iz ljubljanske pravne fakultete ali pa mariborske, zdaj verjetno tudi še iz tretje prihajajo. Kar so nas tam naučili, kar smo se naučili, potem še je odvisno seveda od dodatnega izobraževanja, sposobnosti in vsega tega, tako da. Pa seveda dnevno spremljate, kaj je razprave okrog sodstva, ne. Se vam zdi, da sodstvo dela po ukazih oziroma da je preveč tega sodelovanja med tožilci in sodniki ali pa po kakšnih drugih, v bistvu, bi rekel, kanalih se da vplivati na odločitve sodišča, mislim. Kako vi ocenjujete v bistvu te kritike na račun sodstva?
Ne vem, te kritike so pogoste, so tudi se povečujejo, kateri, ki pripoveduje svoje izkušnje, bi tudi kazali na določene take nepravilnosti. A ne. Jasno pa je, da se ne bi smele dogajati. Dogajati, če se res dogajajo, je to precej kritična zadeva. Ne. Ker zdaj seveda tožilstvo pa sodišče, če govorimo o kazenskem sodstvu, sta pač to dve različne stvari. Ne. Mi večkrat tudi obtožujemo oziroma blamiramo sodišča, da niso obsodila gor, ja, ja. Ampak v kazenskem postopku je ste sodišče, v bistvu ste, tisti neodvisni organ, tako, ki pred sodiščem med obrambo je posameznik, ne. Med tožilec je država, ki toži tega posameznika, ne, in je obramba. In je tožilec tisti, ki mora dokazati, onkraj razumnega dvoma, na začetku rekel, ne, pred sodiščem, ne sodišče. Ne. Sodišče pač mora biti prepričano. Ne. Do gotovosti mi upravljamo izraz gotovost. Ne. Torej, da ni nekega razloga, ki bi kazal, da je nekaj drugega lahko. Ne. Srekla, ni nobenega dvoma, ne. Ampak to je stvar tožilstva. Ne. Stvar je tudi pri tožilcih, da skrbijo in nadzirajo kriminalno službo, torej preiskovalne organe, da so vsi dokazi, da je vse speljano skladno z ustavo in zakonom. Skratka, da potem ne padejo zadeve procesnih zadev in vsega tega. Tako da tukaj je po mojem še na koncu še najmanj problematično sodišče. Določen problem gotovo je, ampak to so nove stvari. Mi vrsta novih oblik kriminala, tako, ki ga je, predvsem, ja. Ki, kar pomeni, da se mora tako tožilci kot sodniki usposobiti v to zadevo preganjati in soditi potem. Tako, ker to so pa zelo, zelo komplicirane, zapletene in težke stvari in tega se na pravni fakulteti nismo učili. Ja, ne. Ne vem, če se zdaj učijo, dvomim. Skratka, to so neka znanja, ki so ekonomska oziroma finančna. Ekonomska, finančna, zelo, zelo. In tega pa verjetno najbrž manjka. Ne? Kaj pa kršitev človekovih pravic? Ne? V bistvu zdaj nekateri pravijo, da bi morali tisti sodniki, ki so kršili človekove pravice, v bistvu, da bi se jim moral vzeti mandat oziroma da ne bi smeli več soditi. Kaj pravite na to? V bistvu, ne? Mislim. Ja, to bi verjetno bilo lahko tudi do tega prišlo, ampak to bi mogli ocenjevati z vidika, ali je šlo za neke namerne kršitve. Ne? Ali je namenoma bilo nekaj storjenega, ali pa iz neke velike, velike malomarnosti, ali pa zaradi neznanja, recimo. Ne? Potem bi to moralo se odraziti v oceni sodnikovega dela in seveda tudi, eventualno na koncu, tudi v tej najhujši sankciji, ki je, da je pač preneha mandat. Ne pa samo po sebi, ne? Ker vrsta teh kršitev je lahko čisto takih, ki se zgodijo nenamerno, ne? A pa tudi pri neki skrbnem preučevanju, ne? A pa skrbnem vodenju postopka. Je pa tudi res, da je veliko teh kršitev, če pogledam nazaj, je bilo vedno povezanih tudi z tem, da je Ustavno sodišče ugotovilo, da je tudi zakonom z ustavnopravnega vidika nekaj narobe. In je sodišče povsem korektno izpeljalo zadevo po zakonu, na kar se je potem pa ugotovilo na Ustavnem sodišču, da so bile določene norme neskladne z ustavo. Zdaj, ena takih večjih stvari, ki mislim, da čaka Ustavno sodišče, je ta zakon o odzemo nezakonito premoženje. Ja, to imamo že kar nekaj vlog. Pobud, v bistvu, ne? Predlogov. Tudi zahteve sodišča že, ampak to precej postopkovno je po večjih stopnjah, ne, so tako, da nekatere so čisto procesna vprašanja, ampak postopno pa prišlo do tega, da bo Ustavno sodišče moralo pa vsebinsko se začeti ukvarjati s tem zakonom. Ne. Kaj pa, recimo, spremljate tudi, v bistvu, recimo, oziroma poznate, rekli ste prej, prakse oziroma odločitve Evropskega sodišča za človekove pravice, ne? Mislim, da je, ne vem, kakšna je številka, okrog 7-8 tisoč teh. Na naših zadev pred? Ja,
Pa statistike ne poznam, številka je velika, ampak jaz pa, ko gledamo, kaj tudi precejkrat smo bili spoznani za kršitelje, ne? Ja. Država, ampak mislim, da je največ primerov bilo z področja torej sojenja v nerazumnem roku. Ja. Ne? Ja. So pa potem tudi nekatere vsebinske, kot recimo v zvezi z izbrisami, čeprav je tam ustavno sodišče že vse in če bi se zakonodajalec držal odločb ustavnega sodišča, bi lahko, bi ne prišlo pred ja. Evropskim sodiščem. Pa še nekatere so, no tudi v zvezi, en primer je bil, ko smo tudi mi odločili drugače, kot so potem oni odločili, to je bilo pravica, svoboda izražanja, ne, ta mladina primer. Tako, ampak večinoma so tudi pri nekih, ko je šlo recimo za tale kršitev nehumano ravnanje ali pa kršitev mučenja, prepovedi mučenja, je šlo v večini primerov za postopkovni vidik te pravice. Skratka, da v državi ni bil izpeljan korekten postopek ali pa pravočasno izpeljan postopek, v katerem bi se pač ugotovilo, ali je res bilo storjeno mučenje, nasilje ali pa nekaj podobnega. Zdaj, katere so še po vaši oceni take velike stvari, ki čakajo še v bistvu to sestavo oziroma vas ali pa vsaj še do 2017 bistvo, ne? Največje bistvo, ne, po vaši oceni, kaj je še največji izziv za ustavno sodišče zdaj? Ne vem, težko bi rekel, zdaj mi imamo je tak program, da poskušamo. Zdaj, eno so ti to se pravi te izbrisanci ali kako se oziroma tega, podrejenci. Tole Banka Slovenije. Povezano ja, z NKBM-jem pa z to, mi, to zdaj mi čakamo, kdaj bo sodba v Luksemburgu in napovedana je do poletnih počitnic, ne, in potem bomo verjetno mi postopno začeli. Boste počakali na to sodbo? Je, seveda, ker moramo videti točno, kaj bo sodba in koliko vpliva na naš zakon oziroma potem na naše odločanje. In potem bomo mi pač, če bo prišla do počitnic, verjetno bomo mi septembra, jeseni začeli z obravnavo. To je gotovo ena taka precej pomembna zadeva, čeprav ustavno sodišče se tukaj lahko ukvarja samo s vprašanjem ustavnosti zakona, nič drugega. Nič drugega. Sedino se ne bo spuščalo. To, ali so odločbe banke v redu ali niso v redu, to gre za potem konkretno vprašanje. Ne? Tega o tem ne bo odločalo ustavno sodišče? Ustavno sigurno ne bo odločalo. Ne? Potem je ta zakon o tem ozemu tega premoženja je tudi, mislim, kar pomemben. Kdaj bomo prišli, je drugo vprašanje. Zato, ker tudi zdaj imamo v načrtu, da bi do poletja, do jeseni, do poletnih počitnic čim več zadev, ki so v bistvu že prestare. Ne? Da počiste še za nekaj tisto, kar vam ostaja. Mislim, da leto 13 je v glavnem počiščeno, razen tele pokojninske in potem je še nekaj leta 14, pa pot tist, kar je absolutno prednostno, kar potem nekako dobimo, da bi to počistili. Ne? Tako da, katere bi bile še kakšne take najbolj težko, tudi reči, mogoče boste še mogoče še niso prišli do vas. Ko pridejo v hišo, jih vsi sodniki samo vidimo in potem jih pač damo na senate, na polico, ne? In se potem začne pač tisti procesni del postopka, ampak koliko je pa recimo teh zadev, mislim, zdaj, če mogoče veste, ki pa seveda tisoč je teh stvari, ki jih sprejmete. Dobimo, ja. Koliko je pa recimo tistih zadev, ki niso sprejete v obravnavo, recimo, ne, če mogoče imate kakšno statistiko, ki ja, pač ljudje se obračajo? Vse, ki niso sprejete, leč vzamemo teh približno slabih tisoč ustavnih pritožb, o katerih smo odločali, ja, ne, ja. Je teh 81, mislim, da je številka,
ki je bila sprejetih, dve ali tri manj. Aha, ja, razumem. Ja. To se pravi, ja, to je znotraj te številke. Ali zavrženje. Ja, razumem. Ja. To sem napačno formuliral. Pri pobudah oziroma zahtevah, pri teh abstraktnih presojah predpisov, je pa bilo, mislim, da smo jih okrog 225, nekaj takega, približno odločali. 33 je bilo odločb, ampak to ne pomeni, da so bile vse uspešne, ne? Skratka, da je bila razveljavitev. Zdaj, tak številk ne vem, ker pri teh je tudi zavrnitev, tudi če z odločbo, ne, je lahko tudi zavrnitev, zlasti tam, kjer so zahteve, tako da ne vem povedati, kjer so bile procesno, bodi se zavržene ali pa ne sprejem, ker je pač očitno neutemeljena oziroma ne gre za pomembno pravno vprašanje. Če bi rekel, če nasplošno vas vprašam, a je bolj problem, v bistvu, mislim, ko pač ustavno sodišče odloča, a je večji problem po vašem zakonodaja, ki ste omenjali pri nekaterih primerih, ne, ali je večji problem v sodstvo? Ne? Mislim, če bi, kaj je po vaši oceni, če primerjate, v bistvu človeški faktor? Ustavni pritožbah. Ja. Ja, pogledajte, veliko je teh kršitev, ki jih ugotavljamo, je mislim, da je kar v večini primerov še vedno ta tako imenovani 22. člen, ki, ko ga omenimo, vsi ušesa dvignejo. Ne? To je predvsem načelo fair postopka, ne? Poštenega postopka. Bodi si, da ugotovimo, da je odločitev očitno napačna, skratka, ni zargumentirana, tako kot se zahteva, da je zargumentirana s pravnimi argumenti. Borici niso določeni dokazi izvedeni, pa bi morali biti izvedeni, pa ni dovolj, ali pa ni dovolj obrazloženo, zakaj niso izvedeni, torej zakaj ni bilo potrebno jih izvesti, teh je skoro največ. Največ. Potem pri določenih primerih pa pride tudi do teh materialnih kršitev. Ampak to je tega. Ja. Bolj pri kazenskih, recimo, ko gre pri priporu, torej kršitev svobode, ne, prostosti, ali pa, no, še največje pri kazenskih takih primerov, da so povezane z zakonom, ne, da se tudi ugotovi, da je tudi zakonom nekaj narobe, ne, pa tudi pri precej civilnih, recimo. Mislite, ne, da bi bilo treba kazenski, neke pobude so za spremembo kazenskih? Ja, kazenski zakonik je spremenjen, bolj kot kazenski zakonik je kazenski postopek, zakon kazenski postopku, ne, ki ga analizirajo in delajo. In v bistvu imamo, takrat hmalo po samosvojitvi je bil predelan, izčiščen, ampak nekako v svojem vsebinsko je ostal tak, kakršen je, več ali manj tak, kakršen je bil. V bistvu tisti do čem ustava zahteva tudi že drugače, v bistvu zahteva akuzatornega. Ne? In dolgo se ga že dela, ne? Zdaj tako, da zadnji čenkrat je bil očitek, da v bistvu ustavno sodišče, da spreminjajo zakon na zahtevo ustavnega sodišča. Seveda, ker se pač ugotavlja, ker ni usklajen z ustavo, da je veliko določb, ki so neskladne z ustavo. In ko se to ugotovi, potem morajo tudi zakon spremeniti. In bi bilo nujno, da se enkrat odločijo, kakšen bo ta postopek glede na ustavo in da ga spremejo, ker je zelo težko je, po moje, tudi za sodnike, ne, ker je toliko sprememb, ne, tudi potem slediti oziroma implementirati pravo določbo upoštevati in imati. Tako da. Zdaj, če se mogoče še vi osebno ste bili parlamentu, ne, zdaj, kakšne so vaše ambicije naprej, v bistvu, že mogoče razmišljate o tem, kaj? Eh, najbližje ambicije so, da se najprej zelo spočijem, ne, in poskušam čim več tega, kar se nabralo, ne, no, se zadnje bo skoro 40 let dela, pravnega dela, jaz sem skozi delal kot pravnik, sicer do samosvojitve v gospodarstvu, potem nekaj čas na občini in čas tudi kot odvetnik, parlament, vlada, ustavno sodišče kot svetovalec, pa zdaj na koncu kot sodnik, tako da imate, kar dobro poznate, v bistvu ste že prej bili. Ja, v bistvu sem šel skozi praktično vse možnosti, od gospodarstva
potem znotraj države, torej zakonodajni del, kot poslanc, tudi kot vodja pravne službe zakonodajne, eno obdobje v državnem zboru, kot en čas sem bil tudi ministrstvo za pravosodje, tudi vodja službe za pravne zadeve tam, pa na ustavnem sodišču kot svetovalec, ki sem pač, to sem bil kar eno lepo število leta, ne. Ja, 7 let, skoro 7 let. To pomeni, da imate v bistvu praktično, bi lahko rekel, se imate dvojni mandat. In moram tega se najprej malo otresti, ne, tako da potem, ko se bom tega otresil, bom šele začel razmišljati, ali bom se začel ukvarjati s kmetovanjem, ali pa z naravo, ali pa še kaj druge. Zdaj, če se še malo vrnemo na ta postopek, imenovanja, ne sam postopek, ampak v bistvu imenovanje ustavnih sodnikov. Vi vidite, mogoče, če bi vas predsednik vprašal, vidite, katere, ne vem, iz sodnih vrst ali iz, kot ste rekli, iz prakse ali iz profesorskih oziroma bi rekel, fakultet, vidite ljudi, lahko naštejete mogoče kaj ljudi, ki bi jih lahko predlagali predsedniku države, v bistvu. Verjetno se bi dalo našteti, ampak jaz bi mu raje rekel, da ne bi rad našteval, ne? Da ne bi rad predlagal. Ker se bojim, da nemam preveč velikih sposobnosti, neke take ocene, ne? Zdaj, predlagati nekoga ali pa priporočiti nekoga, ki ga morda samo tako bežno poznaš ali kakorkoli, se jaz nikoli nisem upal, ne? Tako da tudi, in sem se vedno izogibal, če me je tudi kdo vprašal, ti kaj pa misliš o tem, pa tem tudi za kaj drugega, pač se niste radi opredeljevali. Če sem z njim res sodeloval, sem rekel, kolikor pač jaz poznam, kolikor sva skupaj sodelovala, sva dobro sodelovala, se je izkazal kot dober, ampak to ne pomeni, da bo tudi nekje druge dober. Ne? Tako da jaz bi se izognil, zato sem tudi rekel, da sem vesel, da nisem vprašan in bom tudi vesel, če ne bom vprašan. Zdaj, verjetno pa glede na to, kljub temu, da pač so šele predsedniške volitve 2017, parlamentarne 2000, eno leto, kasneje, ne, se mi zdi, da je zelo razgreta situacija v državi, ne, v bistvu, ne. Mislim, tudi delno tudi zaradi sodne veje oblasti, če tako rečem, oziroma odločitev. In bo verjetno zelo, bo, mislim, da se bo glavni spopad zdaj vse v naslednjih mesecih, ki zdaj so nekako bili v ospredju begunci pa begunska problematika, da se bo ta spopad politični prenesel tudi na polje imenovanja ustavnih sodnikov. Ali mislite, da ne, v bistvu? Jah, ne vem, lahko, ne, čeprav, jaz mislim, da je pred parlamentom in vlado toliko drugih tudi zelo pomembnih stvari, ne, ki se tičejo cele države, vseh državljanov, ne, tako da bi bilo bolj pametno se ukvarjati s tistimi stvarmi, ne. Seveda, vsej, tukaj je pač predsednik tisti, ne, in bi moral verjetno parlament bolj zaupati tudi njegovi presoji, ne. Sej, neke to ideje so bile tudi, da bi sodni svet del 3 imenoval sodni svet, 3 predsednik, 3 pa. Ja, to je povezano z spremembo in to, če bi bilo pač ta tripartitnost in potem bi tudi recimo lahko sodni svet imenoval tiste 3 iz sodstva, predsednik, ne vem, 3 iz splošnega in ali pa iz, ne vem, akademske fakultet, sfere, ja. Državni zbor pa 3 iz, ne vem, drugoto, ne, tako da, ampak to je vse vezano na v bistvu na spremembo ustave, ne. Tega pa v jaz se želim sam neke dost visoke politične kulture in ker na koncu morda tudi tisti, ki misli, da je postavil nekoga, da bo njemu poslušen ali pa da bo bolj njemu nagnen, se lahko izkaže, da ni tako, a ne. Ker na vse zadnje noben
neka nobena močna osebnost, pokončna osebnost. Mislim, da se, ko bo postavil in ko bo izvoljen za sodnika, se ne bo pustil, da bi mu kdorkoli narekoval odločitve. In da bi šel preko svojih preko svoje strokovnosti in preko svojih, tu bom rekel, nekih osebnostnih lastnosti, v bistvu. Poštenosti, ne, tako intelektualne, strokovne, kot tudi na vse zadnje moralne. Ne. Tako da pričakovanja, da se bi postavilo neko sodišče, ki bo pa zdaj naše, a ne, mislim, da so bolj taka nerealna. Ne. In mislite, da bi bila tudi škodljiva, če bi se ena politična opcija prilastila ustavno sodišče? Ne? Škodljiva bi bila pogotovo, ne, ker če bi ustavno sodišče postalo orodje, bistvo politike. Orodje nekega, neke večine, večine ali pa neke večine, a ne, potem bi ne igralo več svoje vloge. Mm. Ne igralo več svoje vloge, ker večina bi pač pričakovala, ne glede kakšen zakon bo sprejela, kar bo, bo seveda ustavno sodišče to potrdilo. Ne. Po volitvah, če bo pa drugi prišli, druga večina bo pa jim vse razveljavljalo, ne, ampak to nekateri, ne kritiki, to so bolj take napadi, a ne, so hoteli tudi tej sestavi podtikati tudi to, ne, da zato, ker je izvoljena večina, je izvoljena, čeprav je predlagana večina predsednika Turka, ne, in je, da je in parlament je takrat pač večina bila desna sredina, ne, da so zdaj, da pa nagajamo, da ste desni, da je desno ustavno sodišče nagaja levi, če se pogleda skozi odločbe, se pač vidi, da je daljč od tega. Ne? Koliko je pa, mislim, pomembno, mislim, se vam zdi, vi ste viren človek, ne, v bistvu vas srečam tudi ob različnih priložnostih pri maši v stolnici, se vam zdi ta krščanski etos, oziroma se vam zdi to pomembno pri izbiri ali pa pri odločanju, da je to pomemben del lahko neke osebnosti, v bistvu. Ja, za mene je, a ne? Zdaj pač iskreni veren, ima neke druge vrednote, ne? Ki so lahko podobne ali pa gotovo so enako pomembne, a ne? A pa če gremo, zdaj recimo je zelo aktualno pa ta svetovni etos, ne? Ki v bistvu ravno izhaja iz vseh teh, išče neke skupne imenovalce za te skupne temeljne vrednote, ki bi jih mogla vsaka družba imeti. Zdaj, ali smo različnih veroizpovedi, ali tudi brez recimo veroizpovedi, a ne? Drugačnih prepričanj, ampak neke temeljne vrednote, ne? Mora pa vsaka družba imeti. In temeljne vrednote, vrednostne temelje, nacije, mislite? Vrednostne temelje. In te imamo, na se zadnje, tudi napisane v ustavi, a ne? Če tega v družbi ni, potem bo taka družba razpadla, ne? Ker jo nič tega vrednostnega skupaj ne drži. Ne? To vidimo, po moje, zdaj tudi določen problem v Evropski uniji. Ne? Zaradi te begunske problematike. Če je sam ekonomski temelj, ta je pa vedno odvisno, kdo bo več dobil. Ne? Če ni nekih drugih vrednostnih temeljev še. Ne sam, tudi pri beguncih recimo, ampak tudi pri nekaterih drugih, pri krizi recimo. Pa ste skeptični glede prihodnosti nacije oziroma države za ravno 25 let je ustavnega sodišča? Če se ne bomo začeli tudi o tem pogovarjati resno in čem širše in iskati res te temelje in se zediniti in jih začeti upoštevati, potem zadeva gre v narazen, a ne? Mislim, se družba nekako postane nezdrava, ne? To je gotovo, ne? In, ker če je glavni cilj nek individualizem, moje dobro, moja korist, ne? Potem jaz niti ne vidim niti soseda, niti sodržavljana, kje šele nekega tujega človeka, ne? Tako da, brez tega jaz mislim, da ni, a ne? In ste
bi lahko rekli, da ste malo pesimisti ali pesimistični? Ma jaz skušam biti realist. No. Ja. Težko sem optimističen. Ne? Težko sem optimist, ampak ne smem pa biti črnogled, ker sicer bi pričakoval katastrofo. Ne? Jaz pa mislim, da bomo kljub vsemu se pravočasno zavedali, da je treba določene stvari postaviti na mesto. In se v nekaterih zadevah smeti. In se ustaviti in iti tam navzgor, ne pa navzdol. Ja. Dobro, jaz se vam seveda zahvaljujem za sodelovanje v nocojšnji oddaji Vroči stol. Želim vam uspešno dokončanje mandata, pa seveda vse dobro po tem mandatu. Vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč. Hvala, lahko noč.